Desetnica za Kebari, nagrado za otroško in mladinsko književnost, ki jo podeljuje Društvo slovenskih pisateljev, je letos dobila mladinska pisateljica Janja Vidmar za roman Kebari. Napita zgodba pripoveduje o deklici Kebari. Ta živi v romskem naselju in je zelo navezana na svojega očeta, ki jo spodbuja k branju. Nekega dne se njen očka znajde v zaporu, sama pa skuje načrt, kako ga bo rešila.